Pozdravljeni vsi skupaj. Danes imam spet dva zelo zanimiva gosta, Melariel pa Sašota. Nimam to prvi intervju z njima, imel sem ga že pred 3 leti, ko sem bil pri njima na Filipinih. In to sta dva moja bolj gledana videoposnetka, tako da bom dal link v opis tega videoposnetka, pa se greste lahko potem, ko si ta video pogledate, še tiste dva pogledati, ki sta res zanimiva. Tako da danes bomo imeli en zelo zanimiv intervju. Sašo, lahko povem, koliko si star? Seveda. No, si mi prej povedal, 66 ali koliko si rekel. Ja. No, ti si star 66 let, ko si bil star 50 let, si se ločil, ne? Si se ločil in... Takrat je bilo to v procesu, takrat mi je bilo jasno, da bo vse skupaj se porušilo. Ja. Pa da vsega tistega življenja, ki sem ga načrtoval pred 20 let, da ne bo, ne. Ja. In ti si bil zelo razočaran, ko je prišla ta ločitev, kakor si mi razlagal. Seveda, poglej, recimo, če bi me vprašal par mesecev nazaj nekdo, kva si pa v življenju sploh naredil, kaj pa imaš, bi rekel, pa lej, imam firmo, imam hišo, imam motor, imam jadrnico, imam sina, ki je športnik. Če bi me pa takrat nekdo vprašal, bi pa pravzaprav kakšen odvetnik cinično rekel, nič nimaš, to ti ima vse vzel. In v bistvu vse sanje, vsi cilji, vse se poruši. In seveda, če si star 50 let, ne, potem tudi nisi najbolj prodajna roba več. Ne, to sem zdaj jaz ta leta in se strinjam s tabo. No, drugače, zelo pomemben podatek, da bojo ljudje vedeli. Ti imaš zdaj sina starega, koliko je star Mark? 8 let. 9 bo. 9 bo, ko se vrnemo na Filipine. Ja. No, se pravi, ti si dobil tega drugega sina, koliko si bil star? 56. 56 let. No, in ti si meni rekel, da ko je pač ta ločitev prišla, da si sanjal o tem, da si preselil nekam v Azijo, na neke trope, kjer bo rajsko lepo in da boš imel ženo, ponovno družino. Zakaj si glih Azijo sanjal? Zato, ker se mi je zdel, meni je všeč, jaz recimo sem romantičen človek. Romantika zame pomeni sonce, palme, morje, mečkem vetrčka, pa odkrito povem, lepe punce iz tropskih krajev me tudi privlačijo. In seveda, v sanjah si zamisliš to, kar bi si želel, pa to, kar bi te naredil srečnega. Sreča je tisto, kar se mi zdi, za čemer moraš stremeti. Zato nikoli ne razumem ljudi, ki gojijo svojo nesrečo in na nek način v tem skoraj uživajo, ker samo o tem govorijo, ne? Ja, to je verjetno do tega zato pride, ker so tako obupani in jim je to edina neka bilka, da ne gre samo mora delati, ali kaj bi ti rekel, ne? Tako da ja, ko so se prej pogovarjala, v akcijo moraš iti, ne? In ti si potem šel. Si rekel si tudi, moraš to malo pripravljeni, ti si to kar študiral na internetu, neke knjige kupoval pa tako naprej. Torej, jaz sem si, zanimivo je, če si pogledaš tale Google Earth, a ne? Ja. Pa ko se vrtiš, pa lahko rečeš, kje bi pa živel, ne? Na misel mi je hodila tudi Kuba, Ja. Tajska, Bali in seveda, ko si rečeš, to so moje sanje, tam bi imel enkrat dom, ne? Zdaj moraš pa zelo rokave zavihati, zato da ne priješ kot en teleke. Ker to so kulturne razlike, to so ekonomske razlike in jaz mislim, se moraš itak vsake stvari temeljito lotiti, ne? Ker drugače te čaka brodolom. No, po mojem, jaz mislim, da gledalce najbolj zanima, kako si ti nos spoznal.
pol boš pa še ti povedala, kako si vse to dojemala, ampak daj, Sašo, ti najprej povej, kako si ti spoznal. Ker jaz, ko sem v Filipinih, glih na osnovi teh 2 intervjujev, ki sem z vama, moram reči, da mi je zelo veliko moških pisalo in so rekli pač, da tukaj ne dobijo ženske in bi šli na Filipine, če jim lahko kakšen nasvet dam, ne. Jaz seveda, se veš, te ljudi vse nate obračam, ker nisem jaz, če nimaš izkušnje, ne moreš ti na svetu dajati, ne. Tako da mislim, da to ljudi najbolj zanima, no. Kako si ti spoznal? Ja, sigurno sem imel zelo veliko sreče. Ja, Moj prijatelj Roman, ko je tudi bil tako nesrečno ločen, Ja. je bil pred mano na Filipinih, tam je še nekaj letel, ure si je naberal pilotske, tam je spoznal njeno prijateljico Lume. In on je meni skozi govoril, sem rekel, tle vam je ženo zate. Ja, Meni se je zdelo, da malo naklada. bedas, ne, kaj boš imel ti zame. In, ampak glej, prišel sem na Filipine, ker je opisoval, kako je lepo, govoril je, kako fajn ženske so to, v tem smislu ženskosti, lepote, nežnosti, pozitivne. In če jaz prav razumem, se pravi, Roman je zorganiziral neko spoznavno srečanje, verjeten. Ste se nekje dobili v enem lokalu na neki večerji. Nič ni zorganiziral. Bili smo v Marini na enem kosilu ali večerji, se ne vem, pa je nekaj klical po telefonu, ne. Ja. Poj pa z moj govoril, pa je rekel, on je rekel, Sašo, bi rad s tabo govoril, pa mi dal telefon. Brez da bi jaz to pričakoval, ne, in sem jaz rekel, ja, ok, živijo, ne. Pa sva se malo pogovarjala, pa sem rekel, kaj pa če bi šli pol kam na večerjo, pa to je bil, evo, začetek tega. Super. No, zdaj pa še ti povej, kako si to doživljala, ko si ga dobila na telefon, kako je bilo, ko sta se prvič videla. Ko sem ga prvič videla, nisem nič mislila, da bo kaj od tega, pač, ker je Roman moj prijatelj, Ja. naj bo on tudi, ne. Ja. In pol, koliko časa sva dopisovala, tako, da sva se spoznala. No, lej, saj smo šla na večerjo, pol pa smo šli Ja, na pol, ko si Kornopis. sem prišel nazaj, veš. pol. Ja, skozi sva si pol dopisali. Aha, ti si potem iz Filipinov šel domov Seveda. in sta vidva si skozi to dopisovala. Takrat sem še hodila v fakulteto, ne. Aha. Potem si pa po kolkem času ti spet na Filipine šel? Hiter, ne? Ja, manj kot 1 leto, no. Ja. Lepo, no, in zdaj sta poročena, imata Ja. 9 let starega sina. 10 let pa pol sva poročena, jaz skupaj sva pa že več kot 11. Super. Zdaj v nadaljevanju bi šli pa malo čez te zadeve, ki bi mogoče ljudi najbolj zanimale, ne? Kako je, če tukaj vse prodaš, tako kot si ti, pa greš na Filipine. Ti si tukaj bil podjetnik, imel si podjetje, s predavanji si se ukvarjal. Ti si potem prodal tukaj podjetje in hišo in se odselil na Filipine. In tam živiš koliko časa že, po mojem, 6 let. Ne, 4 leta pa pol smo stalno, Aha. ampak hišo smo kupili pa pred že praktično 10 let pa pol, še več. Ja, 11 let. 11 let. 11 let, ja. 11 let, ja, nazaj. No, daj povej, kako si se to sploh odločil, ker to je velik korak, ne, da rečeš, ti bom vse tle v Sloveniji prodal, pa grem nekam drugam živeti. Lej, jaz sem popotnik po duši, veš, da veliko potujem, nimam domotožja na potovanjih, ampak kljub temu vem, da tako odločitev bi pa kar težko jaz sprejel. Jaz tudi na potovanjih sem lahko 1 mesec, verjetno tudi 2 meseca, ampak potem pa rad domov pridem, ne, tako da ti si pa zdaj zamenjal dom, so ti pa Filipini dom v končni fazi, ne. Tomaž, tako kot si ti zdaj ene parkrat omenil, da si že sit podjetništva,
Ja. Tako sem ga bil jaz sit. Ja. Sit Slovenije, ne glede na to, da je lepa, Ja. sit stresa in vse te ljubljanske megle, negativizma mnogih ljudi, fovšije, preprosto nisem si predstavljal, da bi zadnji del življenja preživel tukaj. Čeprav je tle lepo, rad pridem, ampak absolutno sem si pa hotel, videl sem dobesedno, kako bomo živeli nek ob morju, s pogledom na morje, palme, sonce, prijazni ljudje, veseli ljudje. Pa luštna žena. No, glih to sem te hotel prekiniti, pa reči, da verjetno je bila to pa največja motivacija, ne. Sem dobro, si tudi v Sloveniji nekaj časa živel, ne, tako da bi lahko videla tudi tukaj naprej živela, ne, ampak ti si se odločil za Filipine. Pa dobro, najbolj pomembno vprašanje, ti je zdaj boljš na Filipinih, ali si mogoče kdaj pomislil, škoda, ker sem šel na Filipine bi bilo boljš, da bi ostal v Sloveniji. Ne, če bi ostal v Sloveniji, bi mogel do smrti delati. Ja. Obenem pa, lej, Tomaž, mi smo šli tako kot mnogi drugi skozi pekel s tem covidom. In na srečo smo imeli prihranke, na srečo imam eno pokojnino, ampak žal mi pa nikoli ni bilo, da smo šli tja in da tam živimo, to pa nikoli mi ni bilo žal. Je bilo pa težko sprejeti to odločitev ali ne? Ne, to je tako kot, to je tako kot, kako bi to rekel, to imaš vse. To se pravi, lej, bistvo življenja se mi zdi, da si srečen. Sam si jaz ne predstavljam biti srečen. Ko si star 50 let, si žensk moje generacije nisem prav posebej želel. Obenem, a veš, je pa dol v Aziji par 100 milijonov krasnih, zanimivih žensk, ki so v osnovi drugačne kot tukaj, s tem, da ne bi rad kakšne Slovenke užalil. Slovenke so zelo lepe, zelo delavne, inteligentne, v službi jim lahko zaupaš in jaz sem imel krasne sodelavke. Za ženo sem si pa želel pač malo manj komplicirano bitje in to Melarjel je. Melarjel je v bistvu to, kar sem si svoj čas v sanjah želel, to ona je. Seveda je pa to bilo veliko tudi sreče. To bodimo realni. No, si rekel, nočeš nobene Slovenke užaliti, ne? Ne. Ampak se veš, se tudi kontra dogaja, ne? Jaz sem bil lansko leto v Egiptu, ne? In tam gre pa ogromno žensk, Egipčane iskat, ne? In so tam isti podoben primer, kot pri tebi. In jaz tu nobeno žensko nekaj obsojam, ja, valjda ima rajš tam enega 25 let starega, kot pa mene 50-letnega, da bo gledala. Mislim, tako verjeten je to, ne, ljudje se malo preveč z drugim ukvarjajo, ne, čeprav verjeten je to zanimiva tema, ne, koga te leta motijo, ne, pa ne vem, kako pa ti gledaš na to, ker je on toliko starejši od tebe? V bistvu nič ne čutim kaj posebnega, da je on toliko starejši od mene. On pa tako se ne obnaša, kot da je star, starc, mislim, pa kot da sva enaka, imava enako leto. Tako. Ja. Zdaj, kaj je bil pa glaven razlog, da si ga ti izbrala in privolila, da se poročita? V bistvu
jaz nimam nič staršev, torej, ampak vsake toliko časa sem pa Ti bila pri babici, ne? ne, očitu. Aha. In jaz sem ga tako večkrat videla, da on je pijan. In sem se, Tvoj oče. ja, in sem rekla, da nočem imeti tak Pijanca. človek, mislim, moža enkrat, Ja. in sem se bala, da če bom kaj dobila, ne vem, star kot jaz, Ja. in da bo to kot moj oče. Pa sem ga spoznala, pa sem videla, da je on čist tak dober človek in seveda ima pa veliko srce, ne. No, mogoče, da jaz povem eno zadevo, ne. Se ve, Sašo, tebe jemljejo, mislim, kdo se bo našel, ki bo rekel, ne, da to ne zgleda, pa bo razen hejt, pa take zadeve. Vse živo se bo našlo, ampak gled, da jaz pa jaz, tisti, ki me spremljate, veste, da ne lažem. Ampak bom povedal eno zadevo, jaz se upam res trditi in to sem tudi velikim ljudem že rekel, ne da zdaj pred teboj to govorim, pa da se ti mogoče kaj prilezujem. Ampak ti si res zelo v redu in pošten človek. Ena stvar, ki mi na to narekuje, se spomniš, ti si mi zmeraj govoril, naj pridem na Filipine, da mi boš kakšno zrihtal. Kaj si pa na Filipinih rekel? Si pa rekel, da vidiš, da nisem dovolj resen in da mi ti nisi pripravljen ženske zrihtati, zato ker nočeš, da bo neka razočarana. Ja, ker Ne, to je... Moški ponovadi bolj nas se gledamo, med sabo držimo in rečemo, ti si pa imaš, bom rekel, bistvene višje moralne vrednote, kot jih imam jaz. Pri takih zadevah, res sem zelo pošten, kar se tiče posla, pa tako naprej. Pri ženskah pa res nisem najbolj pošten. Malo tudi zato, ker sem dostikrat videl, da boljš čez prideš, če nisi. No, potem sem videl, kako lepo skrbiš za uno sosedo, uno punčko, ki Tanja. jo starši mečkan zanemarjajo, pa tako naprej. Zmeraj ima pri vas je, v bistvu si ti oče v končni fazi, ne. Tako da, če bi te ljudje poznali, ne, tako v živo, nekateri ne bi slabe komentarje pisali tako, kot jih bojo pisali. Pa lej, v bistvu te troli. Ja. Jaz sem veliko bral o tem. To so pač eni zakompleksani ljudje, nezadovoljni s svojim življenjem, ki nimajo bolj pametnega dela, kot da neumnosti pišejo po računalniku, ne. Fovš so, čeprav če bi me kdorkoli od teh poklical pa rekel, daj mi povej, kako pa, ne vem, ali bi tudi jaz lahko imel tako, ali pa tudi, če bi mi nekdo rekel, meni se pa zdi, da si ti en navaden star prasec, ki izkorišča mlado punco. No, tako Bi bojo napisali. Ja. Tako bojo A napisali. veš, ampak v bistvu zanimivo je, a veš, naprimer, večkrat sem pomislil na to, recimo, da hočeš kupiti novo jopco. Ja. Greš v trgovino, pa rečeš, a mi date lepo prosim, kakšno strgano, staro, pomečkano jopco bi rad kupil. Ne, hočeš lepo novo. A je tako? Ja. Sprav, želiš si biti srečen in seveda v glavi si ustvariš eno podobo, kaj zate predstavlja sreča, in lepota je en del tega, kar si želiš. Mislim, a si predstavljaš, da delaš hišo, pa rečeš, en grd pohištvo zberemo, se vsenčeš kriple, pa čez str. Pa avto bom kupil eno kripo. No, jaz avto zmeraj, pa sem kakšne kripe kupoval, tako da mogoče ni čist najboljš primerjava, ampak to je nekaj drugega, ampak jaz tebe poznam, ti si siguren srečen, Ja. siguren si zaljubljen. Jaz dostikrat komu rečem, da bolj srečnega človeka, ki si ti, ga ne poznam. Zdaj bo še tebe vprašal, če si tudi ti. Sam to, lej, jaz nisem zaljubljen, zelo jo imam rad. No, aj pa tako. Najbolj pomeni, ker zaljubljen si mogoče od začetka, pa je to ena slepota, ampak zelo imam rad njo, Marka, naš dom,
Bilo bi pa tako malo bedaš, če bi rekel, da sem zaljubljen. Ampak zelo jo imam pa rad. Razumem, Prost. kaj hočeš reči, ja. No, zdaj pa če ti odgovoriš, če si ti srečna. Seveda, se vidi, mislim, No, tudi jaz poznam dobro vajno zgodbo, ne, ker se mi se poznamo koliko že dobrih 10 let. Dostikrat si me k sebi domov povabil, ker si bil še v Ljubljani, tako da sem imel možnost to malo vaj spoznati. In ti se tudi na začetku si je ful hvalil, ne, ker jaz sploh še poznal nisem, pa sem si mislil, Sašo naklada, tako kot vsak svojo hval, ne. Ampak bom rekel, zdaj, ko sem bil pri vama dobrih 14 dni na Filipinih, sem pa to sliko videl, bom rekel, bistveno drugače, se je tudi že prej malo v Sloveniji, ne. Ampak ne, primer, kako se je ona lepo slovensko naučila govoriti, se sta videla tam, ko sem mu znal intervju, koliko je komentarjev, kako lepo govori slovensko. Tudi, ko sem kdaj na Facebooku pol objavil, so bili tudi na Facebooku komentarji. Potem, mislim, kako dober kuha. Jaz tam, ko sem bil pri vama, sem občutil, da sem v Sloveniji, ne. Tako da, takrat sem pa rekel, ne, mislim, sej Sašo pa nič ne naklada, ne. Pa ne zdaj to osebno vzeti, jaz to, bom rekel tako, izkušam tudi drugih, koliko svoje ženske hvalijo, pa eni res nimajo razloga, da bi pohvalili. No, tudi šimfajo, ne, sej običajno je, ne, tiska šimfa, preveč šimfa, tiska pa hvali, pa tudi ponavadi preveč hvali, ne. No, pa se vrnemo malo, Sašo, k tem, se pravi Filipinam. Kako je pa tam verjeten tudi, jaz kjerkoli potujem, je največ vprašanj glede varnosti. Kako je glede varnosti na Filipinih? To se pravi, tam ni nobenega problema, kar se varnosti tiče, če ne rigneš v kakšne mafijaško, mamilarsko, korberske vode. Ja. To se pravi, vsak mesec skoraj, a ne, ima tiste rdeče četrti, Ja. in tam nimaš kaj iskati ob 2 ponoči sam, pa s kakšno zlato ketno okoli vrtu. Ja. V bistvu, če si previden, potem so Filipini varni. Ampak, tako kot te lahko v Sloveniji klop pič, te tam lahko tale dengi, kumar. Aha, to smo Še največja nevarnost za tiste, ki pridejo na Camotes ali pa tudi po Filipinih, so luknje na cesti včasih, a ne pa s tistimi skuterčki preveč hitro vozijo, ali pa psi, ki po noč ležijo na cesti, ne. Pa To je zdaj v sigurno- primeru, da ti skuterja najameš, pa da se ti Ja, voziš, ne? govorimo o nevarnosti. Ja, no, To so nevarnosti. ja, tisti, ki gre turistično, jih večinoma tudi ne najamejo skuterju, no. Jaz to zdaj šele zadnja leta delam, tako Mi da. prodajamo zdaj eno lepo hišo od enega Američana, ne, ki se je Ja. pijan brez čelade peljal domov, pa se ne vem, zakaj se je ubil. Z motorjem je padel. Tako da nesreča. No, omembe vrednih nevarnosti tam ni. no, saj ljudje mislijo predvsem, po mojem, te, ki sprašujejo, se kar mislijo, da bo kar nekdo te na cesti sred belega dneva v Evropo ali pa Kitajskega, po mojem, ne. Me pa vsem zanima, kaj bi se ti po tistih rdečih četrtih lahko zgodilo? Ja, ne vem, ker nisem tako hodil po teh, ampak tam vem, lej, Nekaj je Mindanao. kjer je kriminal, alkohol, droge, so kriminalci in zdaj odvisen, kakšen se izdiš, ne? Mogoče, a veš, koga narobe pogledaš ali karkoli. In kaj bi se ti lahko naredil, da bi te oni pretepli, okrali ali kaj drugega, ne vem. Lej, primer, ne, ko so jih obravnavali. Res luštna punca, peca tujca, Ja. Domačinka. domačinka, Ja. 16 let stara, se napali, mogoče ona to reče, da je 18 ali pa več, in potem kasneje, ne, kao pridejo lahko bratje, pa začnejo izsiljevati. Primer. No, to si ti meni povedal že na Filipinih, ne? In ko si mi to povedal,
In rekel, da lahko zaradi tega do 20 let zapora dobiš, ne. Temu pravijo human trafficking, ne? Ne bi jaz pomislil, ne. Mislim, me takoj to vse tako strah ratalo, da tudi če mi je ženska osebno pokazala, da je stara 30 let, bi se bal, da se kaj zakomplicira. In nisem ti niti povedal, jaz ko sem šel pol na Bantajan, ja, sem tam šel eno lepo plažo pogledat in spustim drona in pride do mene, vidim proti meni grejo dve Filipinke, take kar zrihtane, po mojem stare med 25 in 30 let. In jaz sem mislil, da mi bojo kaj težile, da ne smem z dronom snemati. No, potem pa vpraša ena, če lahko gledajo, so rekel, seveda. Pa mi prav, jaz imam isti dron kot ti. Jaz sem si mislil, lažeš, ne, ker to je tam koliko plač dron, enoletna ali pa še več, ne. Več, ja. No, sem pa mačkan žlek bil, pa sem rekel, pa je rekla, da ga ne zna upravljati. Sem pa rekel, če ga ne znaš upravljati, prines te bom naučil. In čez minuto pride z istim dronom, ki ga imam jaz, ne. In jaz sem jo pol tudi en dron sva spustila, sem jo se naučil, pol se je pa še slikala z mano in smo se poslovili lepo in pol pa jaz dobim na Instagramu sporočilo, da bi se dobila z menoj. Je pa najdla me, zato ker se veš, sem tukaj Tomaž Gorec napisano. In me je najdla in meni je bila super, simpatična punca, ampak veš, da se nisem upovedal. Sem rekel, kaj če se slučajno kaj zakomplicira. Tako da zaradi teh stvari sem je zajec na potovanjih, zdaj če bi ti rekel, zdaj tam, da me bojo pretepali, to se ne bi nič bal, ker mislim, da tudi, vse so me že velika, tudi ne more biti to kaj hudega, ne. Ampak to, da v neke take zadeve padeš pol neke sodne procese, to tret, to bi se pa zelo bal. Ja. Jaz se tega nikoli nisem bal, spoznavati nove ljudi. Če imaš ti poštene namene, ne? Če ne lažeš, če ne golfaš, se pač nimaš česa bati. Drugač pa se je, koliko Slovencev ima najbolj poštene namene, pa se žena čez nekaj časa odloži, dobiš nogo, hoče pa vsega, bolj te ne more noben nategniti, kakor lastna žena. No, to se strinjam. Pa več denarja težko zgubiš kjerkoli, kakor ga zgubiš polka po 20 letih, daš vse na pol. To se strinjam, ne, ampak se veš, dostikrat tudi nastradajo ravno tisti najbolj pošteni pa naivni. No, pa otroci, ne smemo pozabiti, pa otroci, ne? Kako to misliš? Ja, v teh zakonih, ko pravim. Aha, no, ne, ja. Kapiraš, to, v življenju tvegaš, ne, seveda tvegaš, ko se poročiš, tvegaš, ko imaš prvega, drugega, tretjega otroka, tvegaš, ko odpreš firmo, z vsakim zaposlenim, ki ga vzameš v službo, tvegaš, saj veš. In življenje brez tveganja sploh ni življenje, potem si nula, za vsak slučaj pol nič ne narediš, ampak če po pameti tvegaš, ne, pa malo moraš imeti tudi ta adrenalin, ne. Vse adrenalin je spoznavati nove dežele, nove jedi, nove pijače, zakaj pa ne tudi ljudi druge narodnosti iz drugega okolja. Ne, je to super. No, sej jaz tudi rad spoznavam ljudi, ne, ampak zdaj s kakšno žensko se mi zaplest kje v tujini, se pobojim, da se kaj zakomplicira, tako da ljudje mislijo, ke moje te vloge gledajo pa vidijo, da veliko potujem, mislijo, da potujem zato, da ženske iščem. Ampak jaz se nisem na potovanju še nikoli z nobeno žensko zaplel. Pa so bile že velikrat možnosti, na to zdaj v Maroku, ko sem bil, je ena vidno me osvajala, hčerka od enega hostla, kjer sem bil, ne, ampak tudi na misel me ni prišlo. Me je bilo celo malo strah, ker me je mesiče pošiljala, pa tako naprej, ne, tako da sem mogoče malo preveč prestrašen, ampak Kaj te ni strah, žensk pa? Ja, daj, vsak ima svoje strahove. Veš kaj je zanimivo, ne, le ti uporabljaš besedo, da se nočeš zaplesti. Ja. Če greš z eno žensko ali pa moškim, si vseeno, na večerjo pa se pogovarjaš o njej, o njemu, o deželi, to ni zapletanje. Če čutiš
eno tako vzajemno naklonjenost ali pa simpatijo, to ni zapletanje. Zapletanje. Če ne lažeš, Ja. da jo ljubiš, pa ne vem kaj vse, to ni zapletanje. In karkoli že greš, pa magari na koncu poslo, meni se ne zdi, da se s tem kaj zapletaš. To samo pravzaprav poglabljaš odnose. Ampak lej, tako kot si sam rekel, saj sem poslušal tvoje tiste, ko te kača pič, se boji zvite vrvi. Tako. Tebe pač neki pičel svoj čas, saj si mi povedal, kako pa kaj, in te razumem, in se pač s tem še nisi, kaj bi človek rekel, spoprijel, ampak se nič hudega. Ti si srečen, bistvo je, da si srečen v življenju, in velika verjetnost je, da če bi si zdaj najdel nekoga, za katero bi se kasneje pokazali, da to ni tisto, kar si upal, potem pa vprašanje, če bi bil še srečen. Ker pa kar naenkrat bi nate leteli očitki, a spet greš, pa a veš, kako to stane, pa bofek. Če bi jaz neko punco, žensko dobil, partnerco, bi mogla biti taka, da je tudi potovanja zanima, tako kot mene, ne? Ampak gled, tukaj gre čisto za eno drugo stvar. To, kar si ti pripovedoval, vse drži, ampak ne čisto v mojem primeru, klej, kaj se jaz bojim. Lej, una Maročanka, luštna mlada punca. Jaz ne poznam samskega moškega, ki bi rekel, da ne bi bil z njo. Tudi jaz bi bil, ampak jaz sem razmišljal, kaj, da ne vem, da grem jaz z njo do konca, potem pa drug dan se ona zmisli, da sem jo posilil. To se dogaja. Moja beseda proti njeni. V Maroku, komu bojo verjeli? Meni 50 let staremu decu ali tam eni mladi punci, ne vem, 21 let stari. Verjeten, da bojo bolj nej, bi jaz predvideval. Take stvari itak zmeraj bolj ženskam verjamejo. Tako da jaz imam to strah in niso to neke, bom rekel, travme iz preteklosti, ker take izkušnje niti še nisem imel, ampak se pa bojim. Tudi rečemo, jaz se bojim, ko grem na potovanje, se bojim, da bi mi kdo kdaj kaj potaknil. Jaz zmeraj, preden grem na avion, vse iz kufra ven, čisto vsak umazan štumf pretipam in da ne bi slučajno kaj bilo. In od tistega trenutka, ko to naredim, ne zapustim več tisti svoj kovček. Tudi, da bi šel na večerjo v hotelu, ne grem. Od tistega trenutka vam je skozi kovček naučil. Zakaj je zdaj to? Ne vem. Mogoče zato, ker sem enkrat en dokumentarc gledal, kako so v Indoneziji nekam ljudem potikali in so bili zaprti, celo na smrt obsojeni in tako naprej. Se pa čisto nič ne bojim, da bi me ledvico vzeli, ker tu si pa mislim, da se pa ne more narediti, ker se kje pač dogaja, se veš, te omamijo, pa pol ti vse organe poberejo, pa se zbudiš nekje v eni kadi, polno leda, pa telefonsko imaš, da pokličeš, da te pol doktori pride, ko si to si že slišal verjetno. Ne, jaz s temi strahovi, mene ni strah aviona, mene ni strah tudi na aviona. utapljanja, skoka s padalom, vse to. Ampak vsak ima svoje strahove in pač tako je. No, vrnimo se na Filipine. Kako je pa na Filipinih bolnice, zavarovanje, če se ti kaj to naredi? Mi imamo zdaj družinsko zavarovanje, ki krije do 100.000 evrov, če je nesreča ali pa kaj takega, ampak ne krije pa recimo covida, ne krije naravnih nesreč, teroristov. In ta zavarovanje stane malo manj kot 600 evrov. 600 evrov na leto. Na leto, Ja. družinsko. Pa je to kakšno življenjsko zavarovanje ali samo nezgodno? Nezgodno. Nezgodno pa tudi določene bolezni krije, samo spet. Jaz sem v glavnem to vzel predvsem, ko sem si predstavljal, recimo, da en motorist zbije Marka
in je treba, in ga je treba skrb spraviti, ali pa malarija, če se kaj zgodi, ne. In mi nismo toliko bogati, da bi ene zahtevne operacije, ki več let trajajo, lahko odkrili, ne. Tako da to je pač tista previdnost, no. Kakšne pa so bolnice tam? Od najmodernejših, bolj modernih, kot je klinični center, ne, Ja. kjer seveda stvari tudi stanejo, do te naše bolnice, kjer na otoku, kjer ti lahko rešijo življenje. Ne sme te motiti, če vidiš, da je kakšen voziček ali pa kakšna stvar, ki je malo zarjavela, ampak čisto v redu, no. No, če imaš, rečemo, da gre nekdo na potovanje na Filipine, pa seveda naredi kori zavarovanje, rečemo, gre za mesec, dva, in da se mu tam nekaj zgodi, kje potem pristane? V tisti ta moderni bolnici ali v te prvas na otoku? Pristane Tomaž v najbližji. A ne? Ker če si se razsul z motorjem, ne, Ja. si na našem otoku in zdaj vprašanje, kdaj gre naslednja ladja, najprej treba življenje rešiti. No, to je logično, Pogledati, ampak kako pa kaj, ne, ko sem si jaz recimo na enem žeblju tle prerezal lase, Ja. je kri tekla, se spomniš, kako je, vse krval, greš kaj na tisto svojo urgenco in te on spuca za šijo in čau, in ne rabiš še kaj. No, to ja, ampak če kaj hujšega, rečemo, da se Bog ne dej, da s motorjem padeš in da si ful polomljen, pa verjeten tam ti najprej- rešijo življenje, pol te verjeten pa kaj pelejo. Glavno ne. te Ja, pokrpajo, ne. Ja. Zdaj če ti pa možgani se vidijo, pa logično te kaj No, pelje. ker pri Korisu imaš tudi možnost, da te pelejo domov, če to zahtevaš, ali pa pol neki svojci, pa to, kar se največkrat dogaja, tako da... V bistvu kompliciranje, no, ko Ja. si na Filipinih, je fajn, če paziš nase. To je, se strinjam. Kako pa tebe, rečemo, tam so Filipinci sprejeli? Filipinci so zelo spoštljivi do tujcev, so nasplošno prijazni ljudje tudi med sabo. Ja. Otroci mislijo, da si celebrity, tako kot ja. Se pelje Jaz z vidim. motorjem, Ja. pa ti mahajo, Joe. Give me money. Ja, lepo te sprejmejo, zelo lepo. Prijazni so, ampak to so nasplošno prijazni. Kakšna je pa hrana? Lej, od tiste, saj si videl, ko smo šli na tržnico, ne, piščanc, riž, še ni, kar precej je tudi njihovih teh jedi, ki jih jaz ne obrajtam preveč. Tam jemo ogromno morske sadeže, ribe, rake, školjke. Na tržnici to tam jeste. Ne, tam kupimo, Aha. ampak na tržnici recimo lahko kupiš ribo, pa rečeš, da mi jo spečete, ne. Saj tam so več izbere zdaj, ne? Velike izbire. Zdaj je tudi že mehiška, čakaj, kaj že, tortilje se tam dobijo, pa ta korejska. Italijanska. To je tam, ko smo mi Da, šli ne, enkrat jesti, So ne? že preselili nekam. Ja, čist malo so preselili. Kakšne so tam cene okvirno? Sem jo že malo pozabil. Koliko medarjel mi plačamo, recimo Za 10 evrov, naš tir, ja, ne, 300 pesov, 400. 500, ja, 600. Koliko je Tam to na, evrov? na Manj kot 10. Za 4 ljudi. Ja. Ja, tam, kar je tržnica, ne, drugač tam v... Koliko je pa v resortih? Zdaj rečemo tako pa Romano tam v resortu. Tam je bila pica zelo dobra, sem jo se ne dvakrat jedel. 450, ja. To je koliko cena? Koliko je to, 8 evrov? Ja, Ja, to nekje. je pa kar drago. Čeprav veš, da jaz pol, ko sem bil tam na Bantajanu, sem prav izgovoril, Natalja. tam je ena restauracija, ki po mojem ima en tujec, tako dobro, da ne moreš verjeti. In tako sem tam, bom rekel, ampak to za orenk obrok plačal 6 do 7 evrov. Zdaj, da Coca-Cola sem si kar liter pa pol naročil, zato ker pol litrska je bila, ne vem, 30 pesov, ona pa 40, ne, in sem rekel za, ne vem, 5 centov ali 10 centov bom jaz kar liter pa pol vzel, ne.
Tako da tam je bilo res fantastično za jesti. No. In se tudi, kjerkoli smo mi jeli, je bilo dobro. Tam po Romanu je super, v Nikorejski sva bila midva sama, ne, se Ja. mi zdi, je bilo tudi dobro. Mislim, vse sem... A smo kaj o tam Santiago? Ne, A smo bili v Santiago tam, ki je tista lepa plaža? plaža. Aha, v resortih, ko smo je... Ja, Ne, tam, kjer so mehne restauracije. aha, takrat smo bili z onom puncem, ne? Točno, ja. A pa Ja. pa ne. Dej, hrana je čisto v redu, lahko je pocen, lahko je pa tudi drago, če greš nekam v Cebuju v eno vrhunsko restauracijo, pa komot 2 zapravlja tudi 100 evrov. Ne? Veš, ja, to je res, ampak veš, da ko sem jaz bil na Cebuju pol, prav na otoku, in sem šel kaj dol tist, kaj že v kraj, ko so te kitovci, ko se imenuje? Oslo? Oslop, ja. Tam sem potem jaz z motorjem šel okol in okol, pa na drugo stran, in se pelem in vidim na desni stran eno restauracijo. Tako zelo lepo je bila urejena, da mi jo v oči pala, ne. In pol stopim noter, bilo je tisto preprosto, lonce so imeli, pa si zbiral koga. A to je karinderija, Aha, to je filipinski, Aha. tudi restauracija, gled. no in jaz tam gledam, jaz meni na potovanjih, še posebej, kjer je vroče, mi ne paše meso jesti. Tako da jaz imam zelenjava, riž in jaz tam naročim 2 porcije riža, res da je bila ta porcija majhna, zelenjave 2 vrste, Coca-Colo, potem pa še naročim še 2 dodatne porcije riža. Bilo je pa izredno okusno. Pa še eno Coca-Colo naročim, tako sem 2 Coca-Cole spil, 4 porcije riža, kar veliko zelenjave pojedel, pa sem 80 centov plačal. Se pravi, manj kot 1 evro. Ampak to ni bilo nič turistično, to so izključno Tam ven so. sam domačini hodili. Ne. Pa je bilo zelo dobro za jesti. Ne. Če bi bilo kje bližje, bi šel sigurno še enkrat. Ne. Tako da. Le, hrana je čisto v redu, tudi varna. Ni tako kot v Egiptu, ne? Kamor si česa ne smeš pojesti, da ne boš imel driske pol 3 dni. No, jaz tu nimam nikoli problemov, tako da še nikjer nisem v teh problemov. Tako da mi tudi pravijo, da imam želodec kar iz rozfreja, tako da nimam teh problemov. Eni pa imajo, moj brat rečemo že malo bolj maka, mislim, jaz nimam nič, on pa kdaj ima, ne. Kako so pa nasplošno cene na Filipinih, rečemo? Koliko misliš, da rab en popotnik, da gre za 1 mesec na Filipine? Aha, popotnik. No, popotnik ali pa, rečemo, da bi Ne, šel ne, nekdo, ti ali pa ne, sprašuješ, da bi šli ja, spet. ali pa da gre nekdo živeti na Filipine, koliko denarja rab? Popotnik za 1 mesec. No, dejš za popotnika povej, pol pa če se nekdo preseli, pa rečemo, da stanovanje v najem vzame. Zdaj, popotnik, na Jurija ni dost, po moje, no? Če si A veš, popotnik. lej, ti si, zdaj, A si imaš backpackerje, pri nas je bila, smo eno luštno punco Slovenko spoznala, veš, ki je bila tam na farmi pomagala, ona praktično nič ni porabila, zato ker je pri družini živela, jim je nekaj pomagala, to je skoraj džabe, ne. Ampak, če si pa tiste vrste popotnik, ki bo kakšne športe sprobil, ki bo šel to in ono pogledat, ne, določene vstopnine v kakšno stvar že niso toliko poceni, določeni izleti niso več toliko poceni. Le, če se greš potapljat, je $50, ne, en potop, ne. Če kupaš kakšne spominke, to je čisto odvisen, kakšen si, ne. Jaz sem pač človek, ki je šel po svetu, pa si je želel, nisem šel kaj šparat. No ja. Ampak sem živel v stilu, kot sem živel v Sloveniji, ne. Ne bi spal tam pod eno palmo v spalki in ne vem, ne bi morske ježe tam naberal pa jih jedel, ker je imela to restauracijo, pa konec koncev, če sem
na potovanjih še kakšno punco spoznal, kaj se jih pa nikoli nisem bal. Nikoli se nisem bal, da se bom zapletel, če njo povabiš in tako. Pa še družina cela. In v bistvu, to je velika razlika, ne? A veš, če najameš motorček, mislim, jaz sem šel na Tajsko, pa sem vzel ta velik čoper. No, in 500 kupiša, ne, in tako naprej, in to pol ni več tako poceni. Zdaj ti si pa vprašal, če greš pa živet, ne? Ja. Zdaj, a greš živet, kaj spet za par mesecev, ali se preseliš? A veš, že takrat v tistem intervjuju tebe skoraj fršlok zadev, ki sem rekel, koliko pa rabaš, če greš kaj živet. Jaz sem skozi svojo prizmo ti govoril. In tebe skoraj kap, ki sem rekel, rabaš ene 200 evrov. A celo 200 si rekel? 200 sem rekel. In Ja, tebe pa ni skoraj čudno, da kap bi kap. dela, ne. Lej, zdaj kot prvo, ne, če nekam greš, živeti, ne, boš najmanj 50 jurjev pustil na stran za vsak slučaj. Danes mi prodajamo hiše pa parcele, ne. Zdaj, jaz sem bolj naklonjen temu, da kupaš, kot da najameš. Čeprav, če pa nimaš svoje partnerke, potem pa najameš. Zdaj spet, lej, ti lahko najameš za 200 evrov na mesec čisto luštno hišo. Ampak, zdaj bom grdo rekel, v Vukojebini, Bog ve koliko stran po platnem kolovozu od morja pa od plaže, ne? In si lahko ponosen, mater, sem poceni najel, ne? Ja, ampak kje si pa najel? Jaz tega ne maram, jaz ne bom šel nekam v Božjo mater živeti, kjer psi lajajo, kjer je vse grdo, pa še nekaj, ne? Ko ti najameš tisto hišo, dostikrat so neometane, je vse zanemarjen, nič ne smeš tam spremeniti, ker bom rekel, ja, ti lahko vse to spremeniš, sam jaz ti ne bom to nič upošteval. Ko sem jaz scenaril v Filipinih, sem si predstavljal hiša s pogledom na morje, lepa parcela, palme, sonce, lepo. In zdaj pa poglej, ne, če češ dobro parcelo kupiti ta hip, je že parcela lahko 100 jurjev. No, poprav me, če se motim. Zdaj, če nekdo razmišlja, da gre živeti na Filipine. Mogoče na Filipinih enkrat bil, ali pa celo nobenkrat. Jaz se ne bi kar zaletel pa parcelo kupoval. Ni boljš prej najet. In se spomniš, ko sva srečala unga Slovenca Ivča, ki mu uno lepo hiško tam. Un inšpektor iz Celja. Ja, Ivč, ja. Ja. No, se spomniš, koliko je on za tisto hišo dal? Ja. 175 evrov na mesec. Tisti je bila blazna sreča, ja. Ne, ampak on je bil 5 metrov od morja, zelo lepa hiška, Ja. niti ne mehna, tako da tist je bilo super, če mene vprašaš, ne. Tako da, no, potem na en skupen znanc Sandi, ne, ki je na Bantajanu, on, če sem jaz njega prav razumel, on je skoraj brez denarja te prišel. Ne. Ampak on je v najem je vzel neko resort in on zdaj naprej prodaja, oddaja skuterje, pa revež nima toliko denarja, nima nam Jurija, pa da bi ti skuter kupil, da bi svojega oddajal, druge oddaja, sicer jaz po mojem, kakor je bil podjetjen, da se je mogel že v pomost, ker on je pol in prašiče gojil, in kure je mu, in vse živo, tako da on se je ful dobro tam znajdel. In brez denarja, če mene vprašaš. Malo denarja, lej, odvisen je, a se odločiš, da boš šel tukaj živeti ali životariti. Jaz sem pač tukaj živel v eni čisto podobni hiši v Ljubljani, hodili smo smučati, imeli smo jadrnico, sin je tekmoval v različnih športih in to je moja percepcija, kako vidim življenje. Ko sem se odločil, da se bom preselil
na Filipine, sem si enkrat predstavljal, seveda imela hiša tudi bazen, pa zdaj še nimamo tega, ampak odvisen je, iz kakšne sredine izhajaš, kakšni so tvoji cilji, kakšne so te tvoje sanje, a si predstavljaš, da boš otroka dal enkrat na fakulteto, da se bo šolal in tako naprej. A boš ti v tisti vasi na svojem otoku pobiral školjke, pa boš rekel, mater, imam rad školjke, ali boš rekel, medtem ko tukaj živim, bomo potovali po Filipinih, ki so krasni, pa bomo spoznavali druge otoke, ker smo v Aziji, bomo šli še na Bali, pa na Tajsko, pa v druge okoliške države. Potem, zdajle, mi smo prišli sem, zato ko so pasoši potekali. Samo da priješ sem je 4 ure po tamalem. To pa ja. Ampak ti moraš vse to šteti, ne? To 4 ure, kako 4 ure, se letalsko karto, jaz sem jo takrat, ko sem šel na Filipine, koliko sem plačal, 600 evrov ali pa 700 maksimalno, s tem, da je bila bistveno dražji, ko sem letel na Cebu, če bi letel v Manilo, bi bila cenejša. To se dobi že za 400 evrov iz Milana, rečem. Ja, sem ne v korona časih. Pa v vseh teh testih, ne? Vsak od nas je plačal 100 evrov več kot 100 evrov za teste, ne? No, ampak vsem se bojim, da ne bi gledalci dobili napačno predstavo. Jaz sicer hočem, da realno dobijo, da noš ti koga prestrašil, da rabiš vrečo denarja, če hoče na Filipine jeti. Jaz sem tam v hotelčku, ko sem bil 100 metrov stran od tebe, jaz sem plačal 18 evrov na dan. In zajtrkom. In se spomnim, da to je bila cena za 2, ne za enega. Ampak jaz, ko sem bil samo nimu, da bi bilo za enega kaj nižja cena, ne. Tako da, se pravi, če si to en mesec, krat 30 dni, je to koliko? Okoli 500 evrov, ne. Pa si v hotelu, ne, in zajtrkom. Zanč me je eden razjezil, ki je napisal, da lahko s 30 tisoč pesi čisto lepo živiš. Koliko je to, da je evre povej? 600 evrov. 600 evrov. Sem napisal, ja, če si nikoli nič ne kupaš. Ne, a si boš televizor kupil, če boš tam živel, a boš air condition imel, a boš kupil avto, spodoben avto. Ali boš kakšna kripo kupil, ko boš videl pri dneh cesto, ne? Tako kot mnogi tujci. Odvisen je od kriterija, ampak glej, če še, to se pravi, mi ne pridemo pod 1000 evrov na mesec, pa rajš 1200, 1300, če ne štejem delavca, pa kar šparamo. Je pa res, da jaz si predstavljam, da če mi paše buteljka vina, da jo kupam, pa pijemo. Tle je internet, tle so klime, tle je zavarovanje avta, tehnični pregled, registracija, servisi, šiba. In, a veš, jaz recimo sem rak. Po horoskopu, ne? Mi smo baje previdni. Ko sem šel jaz na jadrnico, sem imel v sabo pesmo, cel kup zdravil, pa cel kup stvari za vsak slučaj. Ker še neki, ne? Zdaj, a greš na Filipine, da boš tam sam? Ali si najdeš kakšno lepo punco, tvojo bodočo nevesto, a imaš otroke, a boš ti zdaj rekel, lej, jebi ga, tele ribce so poceni, najcenejši, to bomo kupili. Ali boš, moj cilj je, da je Melarjel srečna, da je Mark srečen. Da ima naša hiša malo večjo parcelo, da je ograja okoli in tako naprej, zaradi varnosti, pa ne nazadnje zaradi tega, da ti vsak ne pride zjala, pa zato, ker nismo imeli ograje, so prišli otroci zjutraj, ko smo ostali, 7 otrok, takole, pa te gledajo. Ne? A veš, se vidiš, ne, ti si rekel, ja, še v Sloveniji ima za 150 evrov hišo. Kje? Kakšno? No, jaz mislim, da jo ni treba kupiti, saj na začetku ne.
Kakor pa hoče. 175 evrov, kolikor je ta Ivč plačeval, mi je super bilo. No, lej, jaz zase lahko povem, koliko sem zapravil, ko sem bil na Filipinih. Ja. Ne vodim nobene evidence, tako da to točen znesek ni. Ampak lej, tam sem 18 evrov na dan plačal, musem zajtrk. Ker najbrž zato, ker sem za 2 plačal, sem izvrnil še dodatno še eno porcijo sadja prinesel, tako da sem se za fruštok že dober najedel. Dober pol, ajde, kdaj sem pri vama jedel, kdaj smo šli ven pa to, ampak če pol vzdajem ta Bantajan, ki sem pa pač nisem pri vama bil. Dober, tam pri unmu Sandiju sem plačal, ne vem, 5 evrov ali pa 6 evrov na dan pri čišče. 3 evre sem plačal na dan motorček, to sem zmeraj vzel, ker pol s skuterjem okoli hodim. Rečemo, maksimalno 2 evra sem dal za bencin, pa se moraš za 2 evra že kar nekaj voziti, se veš, tist žre ne vem koliko, liter na 100 km, ne vem, samo kde občutek, da sploh nič ne tankaš. Šel sem na zajtrk v tisto ta boljšo restauracijo, ki mi je bila hrana res top, pa sem za zajtrk dal 3 evre, več kot za 4 evre nisem si mogel privoščiti. Pol, če sem šel pa popoldne, pozno popoldne, jaz 2krat na dan jem na potovanjih, ker drugače tudi pol preveč časa zgubiš v restauracijah, več kot 7 evrov nisem mogel zapraviti, pa sem se to najedel ono, da ne moreš verjeti. In zdaj to, če vse skupaj zračunaš, je manj kot 20 evrov na dan. Lej, med nama je ena razlika. Ti kot prvo praviš, da si skromen. Jaz nisem. Mi smo šli recimo z avtodomom v Švico, smučat, pa se nam je res fino zdelo, da gre s helikopterjem lahko okoli Matterhorna, pa smo rekli, pa pejmo, ne? No, zdaj pa vidim, da so res različna, jaz bolj gruntam, kako bom šel v Bosno smučati, Ja. ti pa Švico, ne, jaz Švico sploh ne bi šel, zato ker se mi vse predrago zdi in bi mu slab občutek. Ja. In Meni potem tudi je bolj, pravijo- da ne grem. Meni tudi pravijo, zakaj pa tle pa za en delu? Saj imaš tam morje, 200 metrov stran. Ja, morje, kjer marsikdaj ne moreš odplavati, ker je plitvo, kjer so ježi, kjer te 17 ljudi gleda, kot da si vesoljc. In zakaj bazen? Je zato, da ti je vroče, skočiš v bazen in poplavaš. A razumeš, to je čisto odvisen, tako kot si pač Ja, to si dobro povedal, da mi sva zelo različna. Nekdo si kup staro Škodo, pa reče, jaz sem ljubitelj Škode, meni se je zdelo pač, če kupim avto, kupim Audi, Mercedes ali pa Renault ali pa kaj takega. A ne, to je tisto, ne, pač, ja, kako si predstavlja življenje. Jaz sem pripravljen trdo delati, bolj kot drugi. Se skozi učim, kao, da bom pameten, ne? In zato ne grem nikamor životariti. Zato moramo ročati življenje pa životarjenje. Malarjel, kako pa, daj pa ti povej, koliko pa rabijo domačini tam, da preživijo? Breko ta sreden sloj, rečemo, bili smo tam pri uni gospe, ki na občini dela, ki so nas povabili, se spomniš? Videl je to. Neko žurko so imeli tam, ki je bil un tist, kaj že un soli bil, pol smo šli to pa... najde? Ali ne? Pa najdi. Ne, mi smo pri županu. Prej smo bili pri županu, pol smo šli pa še eni gospe. Ja, Najde, ja. Ja, no, Oni rečemo- so kao bogati. Oni so bogati, ampak koliko oni zapravijo, misliš, na mesec? To pa nimam pojma, koliko. Mislim, oni skozi hodijo ven jest, pa imajo kar naprej žurke. Krepko čez 500 pa bolj proti 1000. No ja, ampak se še zmeraj to ni, Evrov. tudi če je 1000 evrov, to ni tako veliko, pa praviš, da ful dobro živijo, ne? Ampak, lej, če greš kot prvo, jaz sem si ustvaril dol na Filipinih družino. Če gremo mi na ene počitnice na Bali, jaz nam iskal najcenejši rezort, pa mi rekel, lej, se ima tole ventilator. Bomo vzeli s klimo, ne? Bomo šli, lej, na Bantajano, ne? Tam je imel en Filipinc zelo dobre stejke. Ti stejk je bil 500 pesov, pa ko si še vinček, Daj v evrih govor, 10 to- evrov. Da bojo tudi... Samo en stejk, pa kozarc vina.
No ja, ampak pri nas bi bil pa 30, ne? Ja. Ne, tako da... Ne, saj govorimo, Da je, siguren se pa strinjava, obedva se pa tudi z mano strinjaš, da je življenje na Filipinih bistveno cenejše kot v Sloveniji. ja, To pa. seveda. Tako da v bistvu od človeka do človeka je odvisen. Mnogi tujci tam životarijo, ker so to tako kot eni ekonomski te migranti. Mnogi tujci pravzaprav tam živijo tako, da spijo 8 perov na dan, skadijo 2 škatle cigaret. Najeto imajo zanikano hišo, se spomniš ta dol v Esperanci, ki smo bila. Ja, Za bedno hišo, kot cigani, tle pri nas, in tako živi. Za 100 evrov na mesec In je najel tisto hišo. in si mogoče sam se plaže, da je čisto zadovoljen. No, ampak jaz ti pa zase res lahko iskreno povem, ne, ker si prej Bali omenil, ne, meni v Indoneziji, ko sem potoval 2 leti nazaj, 1 let potem, ko sem bil na Prvama, naslednji let sem šel v Indonezijo. Promčišče sem plačal 10 evrov, lepo se nisem nikjer počutil, da bi bil nasladen. Kaj pa če bi rekel, Pa moraš še to vedeti, da jaz sem zmeraj za 2 plačal. Ali pa skoraj, zdaj če bi bila pa 2, bi bilo pa 2. Imaš, na Baliju pa surfajo na valovih, grem pa se bom naučil surfati na valovih, ali pa recimo na Bantajnu imaš kitesurf šolo. Ja. To je par 100 evrov, je takoj začetniški tečaj, kaj še lepo, če si rečeš, jaz sem pa upremo kupil takoj par jurjev, a kapiraš odvisanje. V Sloveniji, če hoče kdo z družino 4-člansko na Karval smučati, koliko to stane, a? 100 evrov je vprašanje, če je dosti. No, mislim, lej, zdaj bom tlej spol zelo škrt v tem videu, ampak jaz za ene stvari sem pripravljen dati. Če jaz rabim neki dober fotoaparat, ampak vem, da ga rabim, ne bom ga kupil brez veze, ga bom kupil. Dron bom mogel drug kupiti, je zdaj nov 4,800 ta trojka, ki je prišla. Čakam, da bo cena pala. Zdaj mi pa sicer en predlagal, da ga skupaj kupiva. Gre to pred na pol. Ne, je, ker ga obedva bolj malo rabiva. Un še manj, kaj jaz, tako da bi po mojem bilo čisto okej. Pa lej, poznava se dobro, tako da se ne bova zdaj zaradi tega skregala. Tako da jaz to dam, ampak se pa dostikrat na potovanjih za kaj ne odločim, pa ne zato, ker bi bilo predlago, ampak zato, ker imam občutek, da to plačam, da me malo nategnejo. Tako da zdaj, če bi tam meni en tečaj kajtanja ponudili za, ne vem, 500 evrov ali pa 300 evrov, bi jaz rekel ne. Najbrž bi tudi zato rekel ne, ker imam soseda tam, un Silvo Čelavič, ki tudi z mano dostikrat hodi, nekaj drugo pogreva z njemu skup, ne. Tudi, rečemo, ne čutim na potovanju nobene potrebe, da neke organizirane izlete jemljem, ker sem sam zdaj tukaj v tem, da jaz vse najdem in se zadržim, kolikor časa sečem, tako da ne rabim tistega, to je pa res te, običajno ne, te vodeni izleti so pa res zelo dragi, ampak jaz motorček vzamem, grem sam, če mi tle paše 5 minut, sem 5 minut, če mi paše 3 ure, sem 3 ure in ta moj stil potovanja, ki ga jaz zdaj imam, je meni tako všeč in uživam, da ti ne moram povedati. Lej, vse to ti pravim, različni smo, ne? Sem bil jaz recimo na Havajih, sem se šel parkrat potapljati, pa sem rekel, grem malo otok pogledat, pa ko se mi je zdel Ford Mustang, kabriolet, lep avto, sem rekel, pa to bom vzel, nisem vzel ta najcenejši avto, tako da v bistvu ne, odvisen od človeka. Nisem skromen, ne morem se s tem pohvaliti, čeprav smo pa zdaj zadnja leta na škrge dihali, veš, brez prihrankov pa brez moje pokojnine bi pa bankrotirali. Bi mogli rep med noge stisniti, pa tle prijeti, pa mami pa očetu jokati, pomagite.
No ja, res sva si različna, ne. Ja. Recimo, jaz sem šel po Maroko, ne. In ja, najslabši avto, ki je bil na rentakarju na možno, sem ga vzel. Oziroma tisti, ki je bil najcenejši. Pa sem pol celo srečo imel, tako da unga najcenejšega nisem imel in so mi dali pol en razred boljši. To je bil en Dacia. In jaz nisem niti enkrat čutil, da bi bilo to preslabo, da bi karkoli boljšega rabil. Šele manj te je strah, če kakšno škodo narediš, če ga kje upraskaš, če bi ga slučajno ukradli. Tako da v Ameriki sva bila s kolegom že 15 let nazaj in je on rezerviral že prej online in midva neki hud avto in ga Dodgea dobiva. Jaz sem njemu rekel, daj se zmeni, da nama za isti denar dasijo nekaj slabšega, ker to še v Mehiko sva šla. Sem rekel, to je upadljivo, nama ga bojo kralj, bolj ga je treba paziti. Tako da viš, jaz imam tako razmišljanje. Veš kaj, Tomaž, veš, v čem je med nama tudi razlika? Ti si iz zelo bogate družine ali pa relativno bogate, jaz sem iz revne. Oziroma z navadne. Meni je šlo strahotno na živce ta njihova skromnost. Še zdaj se spomnim iz otroštva, smo šli na kosil, zdaj smo že redko kdaj, sem si rekel, jaz bi pa fruktalov sok mareličen, pa pa je rekla mami, če si žejen, pi vodo. To si mislil, jebote, voda! Ko bom velik, bo moj sin pil, kar bo hotel. Sej zdaj, ko sem velik, moj sin ne sme piti, kar hoče, zato ker ni zdrav. Ni zdrav, Ne? ja. Ampak pazi, Tomaž, jaz sem si želel biti uspešen. In zato sem si želel biti pameten, trdo delati, videti svet, uživati življenje. Jebe skromnost je bila zame, še zdaj mi je to. Ampak, lej, ti si zelo zanimiv človek. Jaz te občudujem, cenim, ampak ti si pa živel v drugačnih razmerah in si na nek način razvil eno tako zanimivo skromnost. Jaz pa sem sovražil skromnost. Sovražil skromnost. Vsi so imeli v bloku že televizor, mi pa še ne. Ko sem šel po svetu, sem videl lepe avte, lepe stvari, lepe hiše in si rekel, jaz bom tudi enkrat uspešen, zato trdo delam. Ampak ljudje smo različni in to ni nič narobe. Zanimiva debata, ki sicer nima veze s Filipinom, ampak zelo zanimiva. In ti moram sam še nekaj na to povedati, potem pa zaključiva ta prvi del. Lej, res je, z bogate družine sem zelo in jaz tudi kot podjetnik, ne, moj oče je bil zame car, jaz sem mu ful dober štart, pa sem stagniral, ne, moj oče pa z nula prišel, pa je nekam res prišel, ne. Moj oče je bil en najbolj bogatih v občini Trebnje, med prvim trem po mojem, ne. Nekaj jaz zdaj nisem nikjer, ampak me to niti ne moti. In seveda kot mlad fant, meni je bilo to blazno, ne, da sem se lahko pohvalil. Jaz, ko sem bil na 12 let star, smo šli za novo leto v Moskvo praznovati novo leto. Veš, kaj je bilo to takrat, leta 82, ne? Ja. Hodili smo na smučanje v Avstrijo. Pa enkrat pa šla ideja, da bi šli v Francijo. Seveda, jaz zagret. Ne se veš, takrat imel punce rate všeč, pa so ti pohvalil, v Franciji bil na smučanju, ne. In so tu mama rezervira, pa mi pa oče pove, prav veš, ta Francija bo koštala kot polovica našega avta. Jaz sem pa fotru rekel, če bo pa to koštalo, pa odpovejmo, da boš ti pol avta dal. Opel Kadett smo imeli, ki je bil takrat tu hud avto. Solza, veš, kakšen je bil. Še jaz sem ga pol čez 5 let pojerbal, sem bil ta glavni frajer s tistim avtom. Sem rekel, da pa pol avta daj, zato da bomo šli mi en teden v Francijo, da se bom jaz lahko hvalil, sem rekel, to pa ne. Tako da... In niste šli? Ne, smo šli, ampak jaz ne bi šel. Jaz sem rekel očetu, odpovejmo, ker je to predrago. Tako da, ne vem, jaz vse računam, koliko moram delati za neko zadevo.
In preprosto ne razumem nekih ljudi, ki rečemo, da toliko za avto. Da mora 10 let delati za avto. Jaz to ne razumem. To si tudi enkrat na seminarju razlagal, da ne boš ta novega Passata kupil. Vedno starega sveta, rabljenega. No, ampak tako ne. Meri Tako pač da, rabljenega Mercedesa, ne, ali pa rabljenega Audija. no, sva zelo različna pri teh stvareh, tako da dobro, da se ugotovila, se verjeten jaz nekaj od tebe naučim in ti mogoče nekaj od mene. No. Tako da tole, dragi gledalci, je bil prvi del, naslednjega pa tudi lahko si pogledate, bo še bolj zanimiv, ki je bil ta prvi. Tako da hvala za prvi del, se vidimo v drugem delu. Zmeni.